Spoštovani in dragi vsi prisotni. Tukaj zbrani smo zelo veseli, da se je začel ta pravzaprav zelo lep dogodek. In uskočila sem kot koordinatorica, ki bi pa za uvod rada prebrala to, kar želi sporočiti tukaj prisotnim in slovenski javnosti stranka Modernega centra. Takole so napisali. Pomembno je poudariti, da za kandidaturo za župana v osrednji kraški občini je uspelo stranki prepričati, tako kot pišejo, legendarnega predsednika Gospodarske zbornice Slovenije, enega najprepoznavnejših promotorjev slovenskega gospodarstva in izkušenega voditelja, gospoda magistra Joška Čuka. Joško Čuk je rojen Kraševec, ki je po diplomi iz strojništva opravil še magisterij iz ekonomije in vso svojo kariero deloval v gospodarstvu, sprva kot tehnolog, vodja razvoja in direktor v različnih podjetjih, zatem pa od leta 1992 do 2006 kot podpredsednik in zatem še predsednik Gospodarske zbornice Slovenije. Opet med letoma 1992 in 2006, ob tem je bil dva mandata tudi član državnega sveta. V javnosti je prepoznan po tem, da je znal voditi dialog med gospodarstvom in politiko, da je znal utirati poti slovenskega gospodarstva v tujino in to v letih, ko je bila naša država neprimerno manj prepoznavna, kot je danes. Poznan pa je tudi kot odličen opazovalec družbe in njenega razvoja, zato smo ga lahko pogosto spremljali v medijih in na številnih javnih dogodkih. Danes se tudi v medije vrača z novim izzivom, ki gotovo predstavlja svojevrstno piko na i njegove častivredne kariere. Poteguje se za položaj župana občine, ki jo pozna zelo dobro, saj je z njo povezan od otroških let. Predlagamo, da razloge, ki so kandidata prepričali v kandidaturo, kandidat pojasni sam in prav tako pogled na prihodnost občine, kakor jo pač vidi in kakor on sam v to občino in njene občane verjame. Torej, kandidat za župana, izvolite. Hvala lepa, Jasna. Torej, spoštovani vsi in res sem vesel, da ste prišli v takem številu, mi to veliko pomeni. Rad bi povedal nekaj o sebi, kako se je sploh ta ideja porodila, kako sem se za to odločil in kako nameravam tak pač, kakršen sem, če bom izvoljen za župana, voditi našo občino. Torej, pred dobrim letom so začele v moj svet prihajati ideje o tem, da naj bi prevzel županovanje občine Sežana. A jemal sem jih predvsem humorno. V svoji vrnitvi na Kras namreč zares uživam. Počnem vse, kar mi je všeč in za kar prej nisem imel časa. Prelomni trenutek odločitve pa je bilo vabilo, ki mi ga je dal predsednik stranke Modernega centra, dr. Miro Cerar. Z njim sem bil v delovnem in prijateljskem odnosu že vrsto let in kar dobro poznam njegovo delo. Tako sem se odločil. Odkar je dr. Cerar sestopil z političnega drobilnika pri vodenju vlade, želi stranko utrditi in pri tem mu želim pomagati. Politični kapital, ki iz tega sodelovanja izhaja, pa želim uporabiti za dobrobit občine Sežana. Funkcija župana
je namreč izrazito politična funkcija. Poleg lokalne koordinacije je zelo pomembno sodelovanje z ministrstvi in državnimi organi in pri tem je politična podpora večkrat odločilna. Rad delam z ljudmi. Vse življenje uživam v komunikaciji. Rad koordiniram, organiziram in planiram. Pri tem motiviram ljudi in naučil sem se upoštevati različne interese. Na Gospodarski zbornici Slovenije sem usklajeval interese 26 panožnih združenj in 13 območnih zbornic. In rezultati sodelovanja so bili, lahko rečem, dobri. Prelomnico v moji osebnosti je pomenilo vodenje socialno-ekonomskega sveta Republike Slovenije. Z njim sem dobil poglobljen uvid v psihosocialno, politično, ekonomsko in kulturno stvarnost v naši državi. Širino uvida v procese na terenu sem pridobil številnimi obiski regij, občin in vasi. V teh obiskih sem srečeval župane, direktorje, župnike, kmete, zdravstvene, socialne ter izobraževalne akterje. Take delovne obiske sem opravil v vseh nekdanjih 63 občinah. Tako sem se seznanil s priložnostmi, razlikami in izzivi na večini družbenih področij. Velika preizkušnja moje osebnosti in trdnosti karakterja je bilo leto 96, v katerem sem kot zastopnik delodajalcev odpovedal splošno kolektivno pogodbo za gospodarstvo. Tudi z današnjega kota gledanja ocenjujem to dejanje kot pogumno in pa trezno. Tako smo lahko uveljavili zdravo pamet, da morajo plače zaostajati za produktivnostjo najmanj 1 odstotno točko, kar daje državi makroekonomsko zdravje. Prav delo z ljudmi me je privedlo do odločitve, da sem se izšolal tudi za mediatorja. Uporabo mediacije doživljam kot uspešen civilizacijsko-kulturni način reševanja sporov. Kot župan želim vse svoje znanje in izkušnje uporabiti za spremembo upravljanja in vodenja občine. To vidim kot najpomembnejšo funkcijo župana. Temeljno spremembo želim uvesti v načinu sodelovanja med inštitucijami in občani. V dosedanjem delu sem si prizadeval delovati na osnovi iskrenosti, zaupanja in spoštovanja človekovega dostojanstva, brez izključevanja. Tako želim delati še naprej. Uspešnost županovega dela temelji na učinkovitem in uspešnem delu občinske uprave. Zato bom kot župan opolnomočil svoje sodelavke in sodelavce za doseganje poslovne odličnosti. Uvedel bom sodelovalni proračun. Krepil bom policentrični razvoj občine in se na pol leta sestajal s predstavniki krajevnih skupnosti, s tem mislim, s člani sveta v krajevnih skupnosti, s predstavniki zdravstvenega doma in policije, s podjetniki in kmeti, z župniki, z ravnatelji vrtcev in šol, s predstavniki socialnih ustanov in mladinskega centra ter s predstavniki društev. Na tem področju imam iz dela na Gospodarski zbornici na terenu zelo dobre izkušnje in to dobro prakso bi rad uveljavil tudi, če bom izbran kot župan v naši občini.
Ustanovil bom županov svet za mlade in starejše ter županov svet za lepoto javnega prostora. Vanj bodo vključeni urbanisti, arhitekti, oblikovalci, krajinski arhitekti in vodje projektov z izkušnjami. Ciljam na zagotovitev vrhunskega oblikovanja in na dolgoročno ureditev mestnih in vaških jeder. Mladim in starejšim bomo v občini zagotovili stanovanja po pogojih za delovanje stanovanjskih zadrug. To je tudi del koalicijske pogodbe sedanje vlade. Kot župan si bom aktivno prizadeval, da bo prav naša občina vodilna pri razvoju tega modela. Turistično in kulturno zgodovinsko prepoznavnost občine bomo gradili na kamnu in jamah, na lipicancih, teranu in pršutu in drugih kraških dobrotah ter na naših velikanih kulture Kosovelu, Černigoju, Spacalu, Zlobcu. Oživeli bomo povezavo s Furlanijo Julijsko krajino, še posebej s Trstom in natančno in načrtno spodbujali gospodarsko, kulturno, športno in turistično sodelovanje z zamejskimi kraškimi občinami. Občina Sežana bo podpirala tudi majhne kmetije in delovala na ohranjanju avtohtonosti Krasa. Postopno bomo zagotovili pomemben del domače surovine za butični kraški pršut in gradili prepoznavnost regije na osnovi vrhunske kraške kulinarike. Razvijali bomo kulturno sodelovanje med našimi skupnostmi in postali center druženja. Spodbujali bomo razvoj javnega prometa tudi s pomočjo e-mobilnosti. Postali bomo občina, ki je prijazna ljudem in vozilom z manjšimi obremenitvami okolja. Pospeševali bomo razvoj Lipice, bolnišnice, zdravstvenega doma in z novimi organizacijskimi in finančnimi vložki posodobili Kosovelov dom, Kosovelovo knjižnico, Zavod za šport, turizem in prosti čas in Zavod za gasilno in reševalno službo Sežana. Med večjimi projekti je nujna izgradnja južne obvoznice. Vi veste, da ta projekt je v idejni zasnovi že 25 let in prišel je čas, ko je to treba napraviti. Da bom govoril tudi o poslovni coni, večina slovenskih občin to ima, to je treba napraviti. V skladu z občinskim prostorskim načrtom in uklopljen v sonaravni tudi koncept razvoja naše občine. In potem je še zelo velik tudi finančni projekt odprt kanalizacije, ker mislim, da je občina nekoliko zamudila določene projekte na tem področju. Ne bomo govorili o tem zaradi tega, ker bo to eden ključnih tudi mojih projektov oziroma prizadevanj, ker menim, da prav na področju investicij in pa financ bi rad uporabil, no, tisto, kar znam, pač tak, kot sem. Ampak ne jaz. Jaz vidim v Sežani zelo veliko kompetentnih ljudi, ki jih je potrebno vključiti na primeren način in jih motivirati, da realiziramo te nujne in pa tudi pomembne projekte. Naj zaključim. Nisem sam. Zelo sem zadovoljen z ekipo, ki stoji tukaj ob meni. Sestavljajo jo ljudje s podobnimi vizijami in podobnimi vrednotami. Zato je naš program trdna zaveza, v kateri noben cilj ni nemogoč. Samo še, da vam povem, kdo je v ekipi. Gospa Lara Gorje Mijatović, žal, da nas ni mogla prideti.
Uroš Borjančič, to je na levi strani, njega poznate kot profesorja, ki vzgaja take fizike, da postajajo državni prvaki na področju fizike in da tudi dosegajo na svetovnih fizikalnih olimpijadah drugo, tretje mesto. V bistvu zdaj je bilo naravoslovna olimpijada prvo mesto. Čestitam. Ampak Uroš je tisti, ki združuje know-how, bi lahko rekel, mlajše generacije v smislu tega digitalnega načina razmišljanja. In zaradi tega sem zelo vesel, da se je pridružil ekipi. Maja Blagovič, diplomirana igralka, rad bi jo predstavil kot osebnost, ki zelo dobro pozna matični Kras, širše slovensko, tudi italijansko družbo, se je živela 25 let v Trstu in to je nekaj drugega kot gledati na Trst, ampak ga ponotranjiti in živeti v Furlaniji Julijski krajini. To je tisto, kar želimo postaviti na višji kulturni, tudi mednarodni nivo v naši občini. Jaz mislim, da je naša občina zato zadolžena. Tukaj vas vidim tiste, ki ste tudi sodelovali pri osimskih sporazumih že v 70-ih letih. In to nameravamo, tisto dobro iz tiste filozofije uporabiti naprej. Cona industrijska v 70-ih letih in osimski sporazumi so govorili o tem teritoriju kot o coni miru. Vse je bilo podrejeno coni miru na tem potencialno nemirnem območju. Ne, mimo grede še omenim, takrat smo tudi govorili, da bomo 40 tisoč ljudi izobrazili v poliglote, ki bodo govorili angleško, slovensko in pa italijansko. Pol. Govorim o idejah, potem ni prišlo do realizacije te cone. Ampak mi, kot potomci teh korajžnih idej, bomo ohranili tisto, poglejte, da bi na tem območju resnično veljal ta princip cone miru. V ekipi je tudi Rado Anka Petrič, ki je danes ni tukaj, tudi Rado Pirjevec je zbolil, tudi moja žena, Jasna Čukrupnik, hvala za uvod danes. In pa Stojan Grup, on je izredno dober ekonomist, on je velikokrat bil tudi svetovalec ekonomski, makroekonomski, ko sem jaz bil predsednik gospodarske zbornice Slovenije. Revizorka, moja svakinja, Vesna, je tukaj z nami. Zelo lepa hvala, da si se udeležila tega. Tjaž Može, lepo pozdravljen. Naša usmeritev je bila, naj bi se stranka, ne vem, če pravi izraz, konsolidirala, ampak da pridijo tudi novi ljudje in da damo tudi prednost mladini. Ampak ne kar tako mladini. Mladini, ki je kompetentna na novih tehnologijah. Tisti, poglejte, ki se razumejo, ki živijo, ne da samo poznajo, industrijsko revolucijo 4.0, ta že obvlada 5.0, ali pa mogoče še kakšno več. In je izredno sposoben tudi aktivist in smo zelo veseli, da se je pridružil naši ekipi. Z nami je tudi... ampak prihaja iz druge občine, veste, ne? To je Dimitrij Sigon, lepo pozdravljen. In pa seveda z nami je tudi regionalni koordinator SMC-ja, ne? Robert Geiser. Ne? Pripeljali vse dokumente in tudi program, ki ga bomo v kratkem objavili v tako fazo. Danes je pa namen, da smo predstavili vsaj v okvirnih točkah program in da se pač tudi kandidat predstavi. Jasna, beseda je tvoja.
Zdaj pa z zelo iskrenim in globokim veseljem predstavljam gospoda ministra Zdravka Počivavška, za katerega stranka Modernega centra meni, da je eden najprimernejših članov stranke v podpori županskega kandidata za občino Sežana, zato ker je gospod Zdravko Počivavšek v svoji karieri, ki je bogata in dolga in predvsem zelo uspešna, izkušal to, kar želi narediti kandidat za župana občine Sežana zdaj. To pomeni uveljaviti razvoj, uveljaviti razumevanje, da z razvojem lahko pridobimo ali pridobijo vsi in da lahko predvsem sodelujejo pri napredku vsi. Spoštovani minister, beseda je vaša. Ja, spoštovani člani SMC-ja, spoštovani podporniki SMC-ja, spoštovani podporniki kandidature Joška Čuha za župana občine Sežana, moram povedati, da mi je v res veliko čast in zadovoljstvo, da sem lahko tukaj danes z njim na, kako lahko rečemo, temu promociji njegove kandidature. Zakaj? Zato, ker ga poznam že dolga leta, ali pa bom rekel, on je mene poznal kot predsednik Gospodarske zbornice Slovenije in imava že iz tistih časov na nek način stkan odličen poslovn in pa ljudski odnos. Ampak preden bi šel še malo na tole njegovo kandidaturo, bi tudi sam čist na kratko nekaj zadev povedal o mojih razlogih, da sem se priključil zgodbi SMC-ja. Jaz sem vedno govoril do 4 leta nazaj, da nikoli, res nikoli, ne mislim delati v politiki ali pa se z njo ukvarjati. Potem se pa zgodilo, da me je pač en takle čas, mogoče malo kasneje, ker sem prišel s kakim mesecem za kasnitve v prejšnjo vlado, poklical predsednik vlade, zdajšnji predsednik stranke Modernega centra in me povabil za sodelovanje v tej vladi. Sem bil na nek način frapiran, šokiran, kakorkoli hočete. In sem na nek način se začel ukvarjati z analizo, zakaj ja, kaj ne. Na eni strani sem bil takrat direktor pomembnega podjetja, uspešnega. Bil sem predsednik gostinsko-turistične zbornice. Imel sem komunikacije z ministri vseh vlad, tudi predsedniki vlad. Vedno sem nekaj pamet solil pa razlagal, kaj bi bilo treba narediti. Zdaj sem pa kar naenkrat dobo povabilo v neko zgodbo, kjer bi pa jaz lahko neke stvari spremenil. In sem na osnovi tega in na osnovi neizmernega zaupanja v poštenje in naprej usmerjen pogled predsednika Mira Cerarja sprejel odločitev, da se tej zgodbi priključim. Jaz sem se tej zgodbi priključil kot nečlan in to sem tudi pogojeval. Potem sem 4 leta ministroval, tako da nisem bil član stranke Modernega centra, pa sem mislil, da je to moja prednost. Pa sem odvil, da je slabost. No, vsi na ministrstvu so pokupčkani. Eni so v tortih, drugi so v drugih, tretji so v tretjih, minister je bil pa ne strankarski. To tak teoretično zgleda v redu, v praksi pa sem imel skozi to hendikep. In sem šel tudi na volitve, zdaj zakaj vse te zadeve govorim. Takrat nisem bil v volilni kampanji 2014. Zdaj sem pa zaradi vseh teh zadev, ki smo jih naredili in ki jih še moramo narediti, sprejel to odgovornost, da grem kandidirati na listi SMC-ja. Zato razumem Joška, da je bil pred težko dilemo. Ne? Lahko je govoriti, ko pač se ne daš na papir, na katerem te eni obkrožijo, eni te pa ne obkrožijo. In to bom rekel, da ima eno tako duševno težko debato potrebno. Jaz sem to odločitev sprejel spet zaradi nekega cilja, da bomo neke stvari spremenili. Pa ko sem
na teh volitvah letos državnozborskih šel vse skozi z odprto diskusijo do vseh. Tudi jaz mislim za sebe, da sem povezovalen, da se je potrebno z vsemi pogovarjati. To je najmanj, kar lahko naredimo. Sej pogovor še ne pomeni niti dogovora, niti tega, da kakršenkoli pak se z nekomer sklepamo. Ampak pogovor pomeni to, da poskušamo pogledati naprej in najditi neke rešitve, ki so na občinskem nivoju za občino najboljše, na državnem nivoju za državo. In če imamo to v vidu, jaz mislim, da je pač rezultat tisti, ki potem ne izostane in tudi mislim, ne, čeprav so na državnem nivoju te delitve še vedno velike na občinskem, kljub vsemu malo manjše, da je vedno več ljudi v Sloveniji, ki so povezovalni. Jaz si želim, da bo ta procent še večji in zato moram reči, da neizmerno podpiram odločitev Joška, da je sprejel to, kljub vsemu težko odločitev, da bo tukaj kandidiral. Veselim se tega zato, ker verjamem, da lahko, zdaj pa govorim množini, na tem področju tukaj veliko naredimo. Veselim se pa te njegove odločitve iz treh razlogov. Prva je ta čisto ljudska, povezovalna, potrebno je imeti entuzijaste, ki tudi na lokalnem nivoju naredijo nekaj, da nam bo vsem skupaj bolje. Druga je ta, bom rekel, moja turistična v tem kontekstu, ker smatram, da je Kras kot tak potencijal. Jaz sem kot gospodarski minister odgovoren tudi za turizem. In turizem je taka multiplikativna panoga, oziroma panoga, ki ima vpliv na vse ostale dejavnosti, ima pa samo en pogoj, da je uspešna, da ljudje sodelujejo. Turizmu ni ograj, ni meja med občinami, med vasmi. V turizmu ne more biti ograje med firmo, ki je tukaj v Sežani, in pa občino Sežana. Skratka, tam, kjer se zmore preseči te delitve, so uspehi pač zagarantirani. Jaz moram reči, da sem ponosen na to, da izviram iz enega od okolij, kjer smo vse te tenzije uspeli premagati in po vsakih lokalnih volitvah prišli do tega, da ni nihče več bil pomemben, s katere stranke je v občinskem svetu, ampak smo vsi delali za dobrobit kraja. In rezultat tega je pač potem tudi na terenu viden. Z njegovo odločitvijo za to, jaz verjamem, da bo uspešen na teh volitvah, pridemo tukaj do nekoga, ki bo pač garantiral en rezultat pozitiven tudi na tem področju. In pa seveda na koncu kot minister moram povedati, ne, da si pa neizmerno želim v Lipici, v Sežani, župana, ki bo sodeloval pri tem, da bomo ta biser slovenskega turizma spet naredili takega, kot je nekoč že bil. Poznavajoč njega, verjamem, da je na občinski strani najboljši partner za to, da to zgodbo realiziramo. Glejte, ne moremo, skratka, skozi to mojo povezovalnost, bom tako rekel, ne, sem vložil ogromno energije, tudi tukaj v lokalne politične zadeve, zato, da smo Lipico pripeljali do sem, kjer smo zdaj. Pa smo še zelo daleč do cilja. Prenesli smo jo na Ministrstvo za gospodarstvo, izvedli smo tako ali drugače, koliko toliko korektno, investicije v ta javni del, sprejeli nov zakon in pripeljali do tega, da imamo zdaj potencial, da razvijamo in ga bomo razvili tudi ta turistični del. Zdaj, v javnosti se izogibam temu, da
kritiziram lokalno skupnost okoli sodelovanja na tem področju. Moram pa reči, ne, v pozitivnem smislu, da si želim, da bi tudi občina Sežana sprejela Lipico kot svojo, ne v tem kontekstu, da bo nekdo imel interes, da bo na tak joystick upravljal z Lipico. Lipica je državna last. Država daje v Lipico na leto 3 milijone evrov, 2 milijona 800, da ne bom zdaj na evro natančno tega opredeljeval, za javni del. Naš moto, moj moto pa je, da mora Lipica delati denar iz dveh naslovov. Iz naslova kulturno-zgodovinskega spomenika in konja skozi turizem. Ob tem, da bo država še naprej ta javni del počela, zato smo se odločili, da naredimo holding pod eno streho, javni del, drug del, in mi bo to kdo zameral ali ne, jaz si bom na vse kriplje prizadeval, da se, ne narobe razumeti, lokalni politikanski interesi ne bodo odražali več v poslovanju Lipice. To, kdo prodaja se nosem, ne bo odločalo o tem, kdo bo direktor v Lipici. To, kdo bo imel take ali drugačne nastavke na to zadevo, ne bo odločalo o tem, na kak način bomo to politiko peljali. Mi želimo iz Lipice narediti spet biser takšen, kot je bila Lipica. V tem trenutku vse, kar se izgleda tiče, že je, ampak na koncu tudi v tem gospodarskem smislu. To bomo naredili. Naredili bomo pa to dosti lažje z občino, ki bo pri tej zgodbi želela korektno sodelovati. In jaz verjamem, da bomo z Joškom tukaj prišli do tega, da bomo vse te cilje dosegli. In to je tisti tretji razlog moj, zakaj neizmerno podpiram odločitev Joška Čuka za kandidaturo tukaj pri vas. Še enkrat pa ponavljam, da ni možnega razvoja turizma brez sodelovanja tistih, ki se s turizmom ukvarjajo, in pa lokalne skupnosti, in pa vseh ljudi na tem področju. Kdo tukaj ne želi kolektivno igrati, potem bo, ali pa če bom tako rekel, ne, če je glava nora, potem celo telo trpi. In turizem zahteva razumno glavo. Tega sodelovanja na tem področju tukaj je bilo premalo. Veste, eni so hodili, ko sem postal minister, k meni tožiti, kaj je tu vse narobe, smo to zadevo prevzeli, ker ni bilo po njihovo, ne, zdaj hodijo tožiti drugemu ministru, kaj vse tukaj ne štima. To si moramo razčistiti. Lipica je bila in bo ostala na Krasu, je pa državna last in jo bomo upravljali v interesu države kot celote. Nikoli pa na škodo Krasa in Krašovcev. Zdaj, to zgodbo je treba verjeti. Jaz sem zdaj zlorabil sicer malo na to mojo bolečino, ker smo v preteklem obdobju doživeli kar veliko, veliko nagajanja. In za vsako, ko priberem kaj o Lipici, vem, da da ima to neko ozadje. Jaz verjamem, da bomo tudi po tej proglasitvi kandidature s kakim zamikom, s kako inovativno idejo doživeli kako kritiko tega, kar tukaj počnemo, ampak mi bomo to, kar sem povedal, naredili. Zdaj pa, obstaja pa še en razlog, ne? Občina Sežana je propulzivna občina, ste tukaj na meji, ste gospodarsko uspešni, nikoli dovolj, da ne bi mogli biti še bolj, se pravi, da imate potencial za to, da se tudi na tem gospodarskem področju neke stvari razvijajo. Župan, občinski svetniki, občina kot celota vplivate na to, kaki so pogoji za podjetnike tukaj pri vas. Skozi več razlogov, ni tukaj samo država, občinski prostorski načrt je dobro zastavljen, ni, ne vem, niti v katero smer bodo te stvari šle. Na drugi strani se morate zavedati, da dobi ta vaša občina, vaša, naša,
na leto 1 100 000 evrov v svoj budžet, to je ogromen znesek iz naslova koncesnin za igralništvo. Če bomo razvili dodatno še turizem in ga bomo razvili, bo tukaj prišlo, jaz verjamem, da najmanj do 100 tisoč, 120 tisoč nočitev na leto s turistično takso, je to dodaten denar, za katerega pričakujem, da ga bo občina vlagala tudi to koncesnino nazaj v infrastrukturo, ki bo podpirala turizem. To so vse zadeve, ki imajo takšen in drugačen vpliv, niso samo od sebe dane in je pač treba umno k taki zadevi pristopiti. Jaz bi pač zaključil s tem, da povem še enkrat, da podpiram maksimalno kandidaturo Joška Čuka, da se veselim njegovih poglobljenih diskusij, nastopov in pa tudi vse te realizacije. Z moje strani lahko rečem, da bom naredil maksimalno, da bomo seveda na korektnih temeljih sodelovali z občino Sežana tudi v bodoče. Joško, čestitam za odločitev za kandidaturo. Jaz se obema govorcema iskreno zahvaljujem in ta uradni del je končan. Zdaj pa ste novinarji, kolikor vas je tu prisotnih, prišli na svoj račun. Imate nekaj časa, da postavite nekaj vprašanj enemu ali drugemu govorniku. Dušan Štolfa, direktor šolskega centra Sežana. Srednja šola in osnovna šola malo pokata po šivi. Zdaj, za srednjo šolo boste morali kaj dosta raditi, ker je ustanovitelj država. Me pa zanima, ali se razmišlja o Sežani morda o ustanovitvi nove osnovne šole. V razvojnem programu sem videl to idejo noter, ni operacionalizirana, samo če gledam strukturo potreb tudi po državnih normativih, mislim, da smo upravičeni za razširitev ali pa za adaptacijo ali pa za novo šolo. Vsekakor, pogledajte, to bo predmet ene širše diskusije, ker boste tudi vi vključeni in če zdaj kar rečem, jaz mislim, da bo prišlo do tega projekta razširitve oziroma postavitve nove šole v Sežani. Poglejte, jaz sem Tomajec, skozi Tomaj dnevno prevozi 3400 vozil in ne samo skozi Tomaj, ampak skozi vse vasice do, da rečem, naslednje komenske občine. Ali so razmišljanja, da bi naše vasice postale, ko že govorimo o turizmu, tokrat samo v Lipici, ali so razmišljanja, da bi iz teh vasic naredili kraške, turistično zanimive vasice, kjer bi vas bila s glavnim placom, kot da je dvorišče? Hvala. To je predmet razmišljanja v generalni strategiji razvoja občine, ne samo v prometnem smislu, ampak tudi e-mobilnosti. Sežana je naročila in ima, žal ne vem zakaj ni distribuirano, tudi celostno prometno vizijo oziroma strategijo za celo občino. Kako se bo sama Sežana kot mesto in kako se bo do krajevne skupnosti s trgi z jedri uredila in zamišljeno je, pogledajte, tudi po evropskih normativih, po pristopih, da se začne uvajati umirjen promet po naših tudi vaseh, pa tudi tukaj po Sežani. Mislim, da bo to v naslednjih letih zelo pomembna tema, kjer pa morajo biti vključeni občani, da pridemo do enega skupnega, skupne točke, skupne rešitve. Ampak, če dovolite, med nami mislim, da je tudi Irena Hlede, arhitektka, ki se ukvarja s to problematiko na širšem območju matičnega Krasa. Seveda sem pa z veseljem tej tematiki tudi na področju Krasa posvetila, ker je to na nek način moje delo, moje veselje, ne, nekje moja strast, ne,
tudi sama velik pristaš nekega trajnostnega turizma, velik ljubitelj Krasa, ne, čeprav me si po glasu slišite, da sem Štajerka. Tako da jaz upam, da bom postala nekje del tega spleta, ne, ki si trudi, da bi iz te regije naredil nekaj več in nekaj bolj kakovostnega in nekaj človeku in naravi prijaznega. Verjetno ste opazili, ne? Gre za širši koncept, ne samo ožje občine Sežana. Ne? In tudi sam, če bom postal župan, si bom prizadeval za zelo poglobljeno ustvarjalno sodelovanje s sosednjimi občinami. To, kar je zdaj Irena govorila, je koncept poznavanja razvoja celotnega matičnega Krasa, od Ilirske Bistrice do Gorice, dol. Ona ima prav v kratkem, mislim, da v Ilirski Bistrici, sestanek, neko okroglo mizo na to temo. Hvala za to vprašanje, drago. Mislim, da je zelo pomembno. Če bom župan, bom temu gotovo po svetu poglej vse svoje sposobnosti in znanje, da to naredimo tudi z lastnimi močmi. Poudarjam, poglejte, ljudje naj se vključijo v smislu aktivnih državljanov v te teme, ki so zanje vitalnega pomena tudi pri vsakodnevnem življenju. Hvala. Imamo težavo z mladimi, ki odhajajo ven. Kaj bomo naredili za mlade, da bo imeli kvalitetna delovna mesta? Ne gre samo za tisto migracijo, ko 260 sežančanov, sežancev se vozi v Ljubljano oziroma v druge kraje, ampak gre tudi za preselitev, ne samo začasno, tudi dolgoročno iščejo svoje življenjske perspektive mladi v tujini. Nimam te številke, ne poznam, koliko je teh v Sežani, ampak ključno je napraviti Sežano oziroma naš bivanjski prostor tak, da bo za mlade in stare prijeten, da bomo tukaj imeli kakovo življenja. In na prvo mesto postavljam tukaj vprašanje zaposlitve. Mladi morajo priti za zaposlitve, ampak v skladu z njihovimi novimi znanji. In nova naša delovna mesta morajo slediti, poglejte, pametni vasi, pametnim mestom, filozofiji, ki temelji na nekih osmih postavkah, kar tudi promovira Evropska unija. In temeljiti moramo na novih znanjih, na digitalni družbi. Zaradi tega, ker tile mladci, ki so okoli mene, poglejte, oni živijo že v tej dobi. Če bomo mi delali na klasični industriji, potem bomo jih izgubili, ker oni smatrajo, da rabijo življenjski ambient, ki odgovarja tudi njihovemu vsebinskemu metodološkemu znanju. In prizadeval si bom, tudi ko bomo koncipirali industrijsko cono oziroma poslovno cono, da bi skušali pridobiti, poglejte, iz širšega našega prostora. Prvo dodamo našim ljudem prednost, ker imamo veliko intelektualnega, razvojnega kapitala, da pogledamo tudi po svetu, kaj lahko dobimo, da bi potem občina, po moje, ima zelo velike perspektive, ima določene rezerve tudi zaradi te lokacije, kulturno-zgodovinskih in socio-zgodovinskih danosti, velike, velike možnosti. Računam, Klementina, tudi na ta nabor ljudi, ki jih imamo na zbornici, da bomo na tem področju naredili tisto, kar se bo napravo dalo, ampak jaz gledam zelo optimistično na to. Mene veseli, da sem prejel povabilo na ta dogodek, predvsem iz enega pomembnega razloga. Bom rekel, kolegom Zdravkom Počivalškom sodelujeva vsak na svoji strani, minister Zdravko na vladni, jaz na parlamentarnem delu, predvsem z vodenjem odbora za gospodarstvo, in oba vidiva zelo velik potencial v tem, da ima turizem v Sloveniji veliko še zapovedati in pokazati. Lipica pa je en tistih biserov, tako kot smo danes že večkrat slišali, ki mora še bolj zasvetiti. V preteklosti je bilo veliko narejenega in še veliko je potrebno narediti.
Verjamem, da si bova z ministrom intenzivno prizadevala, da se zadeve razvijajo v pravo smer in bova v maksimalno podporo tako Krasu kot Lipici in še številnim drugim destinacijam. In prepričan sem, da ukolikor bo gospod Joško Čuk izvoljen za župana občine Sežana, bodo vsa ta prizadevanja in vsta trud še toliko bolj uspešen in učinkovit. Jaz se vam zahvaljujem, ker ste prišli. Hvala tudi vam vsem, ki ste me povabili in lahko povem, da se bom po svojih močeh maksimalno potrudil, da naredimo tudi za Kras in za Sežano nekaj dobrega. Hvala lepa. Hvala vam, ki ste prišli in zelo cenimo vašo prisotnost, tudi vseh tistih, ki se niste oglasili. Vemo pa, da zelo intenzivno razmišljate o občini župana Sežana in da ste zato tukaj, za občino Sežana. Torej, hvala lepa obema govorcema, hvala vsem udeleženim, ki sicer prisotni niste veliko povedali, zelo pa cenimo vaše delo, za katerega vemo, da stoji za kandidaturo našega bodočega župana. Hvala lepa, lepo pozdravljeni in nasvidenje.